19. julija 1206 je nadvojvoda Franc Ferdinand otvoril novo železniško progo z Jesenic preko Bohinjske Bistrice in skozi predor do Sotočja in Trsta. Pozdravili sta ga tudi gospodični Marija Peternelova, hči lastnika hotela Triglav in tedanjega župana, ter gospodična Jura Volkova, poznejša lastnica hotela Toplic, ki mu je poklonila šopek z narodnimi trakovi. Nadvojvoda je bil navdušen nad številnim občinstvom v narodnih nošah. Nadvojvoda je Peternelovi podaril zlato vratnico, Volkovi pa zapestnico. Vidno ganje nad množico v gorenjskih nošah, ki mu je navdušeno vzklikala slovenskim živijo, je nagovoril še vse tri prisotne župane Blejskega, Gorjanskega in Belanskega. Lep dober večer. Ta uvodni filmček nam je glasovno spodletel, ampak imate pa vsi priliko ta filmček in ostalih 5 si ogledati na YouTubeu, na kanalu Bled TV ali pa na Muzejskem društvu. Povezani so pa z Boržani in našim prostorom, z Bledom in širšo okolico. Tako da vas vabim na ogled, kdor bo imel čas, pa smo malo sedeli, da bi na vsakem predavanju enega od teh filmčkov predvajali. Potem pa smo se dogovorili, da če bo obisk naprej takole velik, bomo tole predstavili v spodnjo dvorano, v prvi del. In bo tudi mečkem bolj prostorno, bolj zračno, tako imamo na razpolago vso tehniko, tako da bi za naslednjično bi kar računali, da bi spodaj začeli. Tako da nekaj teh tehničnih podrobnosti. Ker so predavanja sponzorirana, nekako rabimo tudi neko listo prisotnosti. Velikih je opisanih, velikih je pa tudi, ko bo šlo, da nismo vedeli, nismo računali točno, koliko prostora bomo rabili. Ko bo šla lista okrog, vas prosim, če lahko izpolnite podatke, če manjkajo, ali pa saj to, da ste neke osnovne stvari, da bomo vedeli približen to prisotnost dobro evidentirati. In tudi se naprej, če bo potreben kakšne sporočila pošiljati, da bi to lahko nam dobro teklo. V materialu, ki ste ga dobili, so tudi povabila na različne dogodke, ki se bodo na Bledu dogajali v teh naslednjih mesecih. Če lahko izpostavim večere muzejskega 4 let, tam že prvi četrtek, tradicionalno, vsak mesec naredimo en zanimiv večer in ta večer bo naredila Mija Ogrin iz Bohinja, zgodovinarka, in bo na kratko predstavila rajsko ptico, ampak potem se bomo iz tega prostora umaknili na pristavo na licu mesta in se bomo tam pogledali, kje so ta najdišča in mogoče še razširili ta predavanje. Malo odvisen, kakšno bo vreme, ste ljudno vabljeni. Pozoril bi vas reči na dneve kulturne dediščine, ki so 22.9.2019. To bo 10-dneven, spektakel raznih dogodkov, povezanih z zgodovino, s tem prostorom. Bled gosti te dneve kulturne dediščine za celo Slovenijo. Potem bomo še dobili posebno edicijo, ki bo izdana in na teh predavanjih jo bomo tudi distribuirali, tismo, ki bo to zanimal. Posebej moramo omeniti dogodke, ki se vrstijo na Blejskem gradu, potem v festivalni dvorani, da ne bi čisto se našteval, sem noter nekako eksplicitno tudi napisan. Povabil bi vas tudi še na obisk 3. extempore slikarskega društva, ki bo od 6. do 13. oktobra na Bledu. To je nekako naše sestrsko društvo, če tako lahko rečem. Veliko sodelujemo s tem slikarskim društvom. V materialu imate tudi povabilo, eventualno, če se kdo počuti, da bi se vpisal v društvo, je dobrodošel. Članarino smo dvigali na 10 evrov, tako da upam, da ne bo to pretirana številka. In predvsem bi vas pa povabil, da tisti, ki pa ni recimo namenil svojih 0,5% dohodnine, ima pa možnost, da namesto da to državo ostane, da gre do katerega koli društva ali pa organizacije, ki je
ki ima poseben status. Muzej zgodovine ima poseben status za kulturni namen, že od leta 2012. In je teh 0,5% ni toliko veliko denarja, ampak če jih je bilo veliko pisanih, se pa nekaj nabere in z tega potem financiramo dejavnost. Tako da vas vabim, tisti, ki pa kje gledal, je pa tudi v redu. Tako da bi na to opozoril. Potem bi se pa rad zahvalil sponzorjem, in sicer za Avto za kulturo Bled, potem Kovinski Bled, občini Bled, veliko je pomagal, tudi nekateri člani muzejskega društva Bled pomagali, Radio Trojka, ki je bil zelo tudi aktiven, vendar je veliko teh novic sproduciral. Poimensko bi se pa zahvalil Matjažu Završniku, Marku Vidicu, Janez Pfeifferju, Niko Mučiči, Romanu Mučiču, Novani Purkart, Pirihu Svačatu in Barbari iz Gorice. Potem pa bi rekel še to, da če se počuti, da lahko naslednji dan bo vseh še 2 pripele, bomo pa da spodno dvorano napovedali. Tako da kratke življenjepise predavateljev so napisani, nosilec celotnih predavanj je Miloš Klemen Mahorčič, je pa tudi zelo zaseden in tako da boste 2krat uskočila še 2 njegova sodelavca, vsi delajo pri Ars Longi, ali so zgodovinarji, ali so umetnostni zgodovinarji, imajo izjemno ogromno izkušenj iz tega področja, ki nas predvsem zelo tudi zanima. Po rodu je Miloš iz Koroške, Ravne na Koroškem, bomo videli, če bomo kakšno besedo se naučili Koroške, to nas bo veselilo. In po študiju zgodovine je se zaposlil tudi v Ars Longi in vod najbolj take zahtevna potovanja, Bližnji vzhod, Kitajska, Izrael, pa sem jih še veliko spustil na tako. Tako da običajno tudi naredi kakšne skripte za tiste stvari, ki jih predava v Ljubljani, ima 200 slušateljev. In na priporočilo mojega kolega Srečota, ki je tudi svoj imenjak Piriha, smo potem rekli, ja, povabimo ga na Bled. Tako da, zdaj, ki ste tukaj povabljen, vam pa še predajam mikrofon. Najlepša hvala. Torej, moram reči, da ko sem četrtek priletel iz Moskve, me je ena gospa potegnila na stran in rekla, v dnevniku piše, da imate predavanje na Bledu. In sem rekel, Madonna, to bo pa resno. In danes, ko sem se pripeljal, sem z avtoceste, sem skoraj z ceste zapeljal, ker sem videl jumbo plakat. Zdaj, ko vas vidim tule, vidim, da ste vso stvar resnično zares vzeli in moram reči, da mi je veliko čast, tako da sem lahko tule in da upam, da vam bom kaj zanimivega povedal. In da seveda boste kaj od tega odnesli. Namreč nekaj je, vaši znanci, znanke, ki hodijo k meni v Ljubljano na predavanja, vedo, da zelo rad govorim in tudi moram reči, da nimam strahu pred množico. Je pa res, da pravzaprav sem bil doslej vajen, da so vaši sokrajani z Radovljice pa Lest prišli dol v Ljubljano. Zdaj pa seveda sem z velikim veseljem tudi na Gorenjsko prišel. Konec koncev, že ta uvodni filmček in zelo bom vesel, če bom še ostale lahko videl, se pa vem, da so tudi na internetu, gospod Vidic mi že sporočil, kažejo na to temo, ki jo bomo obravnavali v naslednjih mesecih, torej na Habsburžane. Zdaj, gledajte, naslov predavanja, oziroma vseh predavanj, sem pravzaprav zasnoval v smislu nečesa, kar je, vsaj beseda, globalno je taka zelo moderna. Zdaj, če govorimo o Habsburžanih, če govorimo o vladarskih dinastijah,
je seveda tu ena, bom rekel, taka cokla našo izobraževanje, ne govorim zdajšnje, pač pa tistega, skozi katerega smo šli mi. A ne. Sami veste, da ste vsi že slišali za Habsburžane. V glavnem za Marijo Terezijo, ki je ogromno naredila tule seveda za, če govorimo za vaš prostor, čebelarstvo. In par dni nazaj je bila ta slovesnost ob vzponu na Triglav, ki tudi sega v njen čas. Torej imamo seveda Marijo Terezijo kot tisti vrh našega poznavanja Habsburžanih. Jasno, Franc Jožef je predolgo vladal, da bi ga ne poznali. Potem je pa že problem. Zadnjega Karla še malo omenjamo, ampak seveda Habsburžani so mnogo, mnogo več. Glejte, beseda globalizacija je nekaj, kar je pravzaprav nastalo z to družino. Tukaj sem vam pokazal grb, ki ga bomo še nekajkrat videli. To je grb, ki pravzaprav bolje kot vsa moja razlaga, ali pa vse, kar boste kje prebrali, dejansko govori o tej družini, o njeni globalizaciji. Namreč ta grb, kot vidite, je sestavljen tako kot ena taka krpanka, ko ponavadi včasih iz raznih ostankov cuna se šijemo, kako preprogo ali pa kaj takega. Ravno tako izgleda, pisan, kolikor se le da. Nič ni enostavno, en kup je enih kron, en kup je raznih simbolov in posledično so seveda vsi ti simboli odraz habsburškega globalizma. Glejte, danes smo navajeni, da imamo vsi svoj priimek. Tudi Habsburžani ga imajo, ampak do, če hočete, konca Prve svetovne vojne, dokler so Habsburžani vladali, jih pravzaprav niso poznali kot Habsburžane. Velike vladarske družine so bile seveda poistovetene z državami, v katerih so vladali. In ko govorimo o Habsburžanih, je pravzaprav ta priimek v uporabi šele zadnjih 100 let. Prej so jih imenovali njihovi podaniki drugače. Pustimo zdaj naslove. Ampak če bi seveda išli v izvirni jezik habsburške družine, v nemščino, kako so jih imenovali? Haus Österreich, avstrijska hiša. Torej, to je tisto, kar je seveda veljalo. In seveda, če bi se pogovarjali v 19. stoletju, v začetku 20. stoletja o našem presvetlem cesarju Francu Jožefu, bi bil seveda Franc Josef von Österreich. Torej, ne bi bil von Habsburg, pač pa von Österreich. Ampak seveda, to je nekaj, kar bi morda človek pričakoval. Zdaj pa, v čem je pravzaprav hec pri tej habsburški zgodbi? Glejte, ko oni postanejo Avstrijci, ko postanejo Haus Österreich, se v nekaj desetletjih ta država, ta njihova posest tako zelo razširi, da niso več samo Haus Österreich, pač pa da se njihovo ime, njihov naslov pravzaprav globalizira. Postanejo evropska dinastija in v nekaj desetletjih potem svetovna dinastija. In če boste pokukali čez mejo, tule ni daleč, meja z Italijo, bojo seveda italijanski viri govorili o Casa di Austria ali pa enostavno Casa Austria. Pa v Italiji Habsburžani vladajo relativno kratek čas. Tisto, kar je seveda glavno za razvoj habsburške dinastije, leži daleč na zahodu, to je Španija. Španija je tista, ki naredi Habsburžane velike. Nam se zdi to morda malo nenavadno, malo poznamo to špansko zgodbo. Ampak
ko boste prišli v Španijo, ko boste videli seveda to, kar so Habsburžani delali, tam boste zaman iskali naziv, Haus Österreich. Tam so samo Los Austriacos. In če boste seveda brali v španščini ali pa tudi seveda v drugih jezikih, boste vedno videli zraven Avstrija, nikjer Habsburg. Gotovo si poznate slavno zgodbo Aleksandra Dimaja, Trije mušketirji. Vsi ste že slišali, gledali filme, nadaljevanke. Tam kot ena glavnih figur nastopa mati Ludvika XIV., Ana Avstrijska, hči španskega kralja in španske kraljice. Rojena v Madridu, nikoli stopila na avstrijska tla, ampak bila je avstrijska. Bila je iz te avstrijske hiše. In gledajte, zdaj smo pravzaprav v 4 jezikih pravzaprav to družino omenili, opisali, pa še bi lahko seveda gledali naprej, širili naprej. In poglejte, grb, ki ga imate tu pred sabo, je še relativno enostaven. Veste? To je sestavljeni grb cesarja Karla V., torej vladarja, ki je, smo že prej skupaj ugotovili tule v enem kratkem pogovoru, isti čas vladal na Bledu, v Mexico Cityju, na Filipinih, pa če hočete v Madridu. Isti čas. In ne bi bilo težko iti recimo v Havano ali pa morda Mexico City ali pa tudi dol v Limo, najti seveda kak tak grb, habsburški, in na njem odkriti tudi seveda krajinski grb. Torej, na drugem kontinentu. To je tisto, kar je seveda zelo, zelo pomembno. Da se zavemo, kako so Habsburžani pomembni lokalno in kako so globalno. Habsburžani niso bili prvi, niti niso bili edini, ki so vladali globalnemu imperiju. So pa seveda kot vladarji dobršnega dela Evrope, Habsburžani seveda bili tisti, ki so, bom rekel, svoj imperij razširili tudi preko vseh pravzaprav znanih kontinentov. Avstralijo še niso takrat poznali, da so vladali, če hočete, od Floride pa dol do ognjene zemlje, pa do Filipinov, pa še marsikaj vmes. Danes se bomo v glavnem o teh čisto osnovnih stvareh pomenili. Tukaj zdaj na tej sliki zelo nenatančno lahko vidite predvsem eno serijo portretov. To je, bom rekel, ena relativno poenostavljena družinska zgodba. Torej imamo habsburško rodbinsko drevo od začetka pa do nekje sredine 19. stoletja. Za nas, za Slovence, za širšo Srednjo Evropo je seveda pomembna glavna linija. To so tisti, ki so tule, barvo boste prepoznali, označeni rumeno. Temu pravimo, če smo malo strokovni, mlajša veja Habsburške dinastije oziroma avstrijska veja ali pa dunajska veja tudi pravijo. Za razliko od starejše oziroma španske oziroma madridske veje, kako tudi pravimo. Ampak ne vas to ne moti. Tako v Madridu, kot seveda na Dunaju, Innsbrucku, Wiener Neustadtu, te prestolnice so se menjale, so se Habsburžani čutili eno in isto. Avstrijci so bili v Madridu ali pa, če hočete, na Dunaju. Morda se to zdi smešno, predvsem danes, ko zelo pazimo na te nacionalne finese, takrat niso. Takrat seveda je bila pripadnost vladarju tista, ki je bila tako zelo pomembna. No, tule imamo pa zdaj malo bolj razločno zapisano usodo Habsburške dinastije. Glejte, mi bi lahko tako zelo, zelo enostavno rekli, da Habsburška dinastija v svojem obstoju doživi
3 pomembne poroke. Največji sovražnik Habsburžanov v obdobju 15. stoletja je bil en vladar, ki ga imamo sicer Slovenci, pa bom rekel tako, imamo na svoj mlin napeljal vodo, Korošci, še posebej v lepem spominu. To je bil Matija Korvin, kralj Matjaž. Glejte, kralj Matjaž, Matija Korvin, torej ta zgodovinski kralj Matjaž, je rekel zelo zanimive besede. Je rekel: Avstrija, ti si srečna, mislijo s tem Habsburžane. Ti z porokami dobiš to, kar moramo ostali osvojiti v vojnah. Matija Korvin ni vedel, kam bo Avstrijo to pripeljalo, ampak dejstvo je, da lahko pravzaprav usodo celotne Habsburške dinastije in pa usodo seveda cele Evrope in v obdobju, če hočete, od 1500 pa do 1700 tudi celega sveta, povežemo na dejansko 3 poroke, ki so Habsburžane izstrelile v orbito. Eden od njihovih članov te družine se je imenoval kar planetarni kralj, torej univerzalni vladar. In nekateri so bili zelo blizu, da dejansko vladajo celemu svetu. Recimo, morda ste kdaj videli, kje je zapisano samoglasnike, povezane s Habsburžani, A, E, I, O, U. To je kratica za 5 besed v latinščini. Austrija est impera omni universum. Avstrija bo vladala celem svetu. Ni bilo daleč. Nekaj časa celo lahko to rečemo. Glejte, na tej tabeli imamo zelo enostavno, zelo posplošeno obe liniji Habsburške dinastije. Začenši na vrhu lahko gor vidite z Rudolfom, torej prvim Habsburžanom, ki je dobil vladarski naziv, ki je bil višji od grofa. Habsburžani so stara družina. Najzgodnejši podatki o njih segajo tam okrog leta 1000, torej 1000 let nazaj. Ampak Rudolf je bil zanimiv, ker je bil prvi, ki je segel po najvišji možni kroni, to je bila nemška kraljeva krona. Nikoli ni prišel do Rima, da bi ga papež tam okronal za cesarja, ampak pravimo tako, položaj nemškega kralja in nemškega cesarja sta identična, razlika je samo v tem, da je enega Mazilu nadškof iz Mainca, drugega pa seveda papež v Rimu. Torej, to je tista razlika. Torej, Rudolf prileze gor na vrh. On je bil tisti, ki Habsburško družino iz recimo območja južne Švabske Švice tudi pripelje v Podonavje. Premaga tedaj enega češkega kralja in se v Podonavju lepo zadrži in Habsburžani ostanejo v Podonavju. Po tej liniji dol vidimo družino, Habsburško družino z različnimi poganki. Tule na sredini pa potem vidite tako osamljenega, piše Filip I. of Castile, torej Filip I. Kastilski, in to je tisti Habsburžan, čeprav veste, da je Kastilija v Španiji, o tem seveda bomo še kako besedo danes že omenili v naslednjih predavanjih pa več. To je tisti Habsburžan, ki je zaslužen, narekovajo, da se seveda Habsburška država razdeli. Na levi strani, čisto ob robu, imate starejšo vejo, ki izhaja iz Karla V. in z Karlom II. Izumre 1700. In iz njegovega brata Ferdinanda pa izide mlajša veja, ki pa, in tu moramo biti pa seveda zdaj pozorni, izumre leta 1740. Smo rekli, kako pa pola imamo mi našo Marijo Terezijo, pa Franca Jožefa, pa vse ostale. Marija Terezija je tista, ki seveda nadaljuje linijo, ampak po ženski strani, kar sicer, bom rekel, pri tistih strogih poznavalcih rodoslovja, da rečemo genealogije, ni ravno bilo enakovredno, ampak Marija
Terezija, je tista, ki uspe z poroko, zadnjo od teh 3 velikih porok, dobiti možnost za nadaljevanje dinastije, ki še danes obstaja. To, kar sem vam zdaj omenil, lahko vidite tudi na tej sliki, imate na levi strani starejše Habsburžane, ali pa španske, če hočete, in na desni strani te rumene, tu imamo pa mlajše Habsburžane, torej dol do cesarja Leopolda in pa njegovih 2 sinov Jožefa in pa potem seveda tudi Karla VI. No, tule pa lažje vidite, tu so pa avstrijski Habsburžani po poroki med Marijo Terezijo in pa njenim seveda soprogom Francom Štefanom Lotarinškim, in tule imamo vse te veje, podveje, torej Habsburžanov je ogromno. Moglo bi pasti verjetno kar nekaj atomskih bomb, da bi ta družina danes izumrla. Trenutno je na čelu spodaj v levem kotu, vidite, nadvojvoda Karl Habsburški, ki ima že več sinov, torej najstarejši, recimo bodoči poglavar družine je Ferdinand Zvonimir, krščen v Zagrebu. Torej, vidimo, da so se Habsburžani zdaj po teh spremembah v 90-ih letih v Evropi pač lepo spomnili svojih nekdanjih kronskih dežel. To predavanje smo začeli z enim ogromnim grbom, ampak vsi veste, vsak začetek je skromen. Tudi pri Habsburžanih ni drugače. To, kar vidite, je njihov osnovni grb, torej rdeč lev na zlatem ščitu. Nič posebnega. Tak grb so Habsburžani imeli, dokler Rudolf ni postal nemški kralj. In tedaj dobijo Habsburžani pa tole. Torej, dvoglavega orla. Dvoglavi orl je simbol cesarstva. In to seveda je nekaj, kar izhaja iz starega Bizanca. Kaj ti 2 glavi pomenita? Pomenita, da gre za vladarja, ki vlada na vzhodu in na zahodu. In čez to heraldično žival imamo avstrijski grb. Danes bomo rekli avstrijsko zastavo. Rdečo, belo, rdečo zastavo. Tudi ta zastava nam poroča, da je nosilec tega grba nemški kralj. Zakaj vemo, da je kralj, da ni cesar? Ker nima krone gor. In da je njegova osnovna posest Avstrija. Zdaj, seveda, Habsburžani so bili izobraženi v tej tradiciji cesarstva, in vam lahko povem eno anekdoto. V obdobju 19. stoletja pred marčno revolucijo imamo cesarja Ferdinanda I, dobrotljivega, velik revež je bil. Ampak je znal streljati, hodil je na lov. In ko je prvega orla ustrelil, je bil čisto presenečen, ko je ugotovil, da nima 2 glav. Ker do tedaj živega orla ni videl, razen tega heraldičnega, in vsi habsburški orli so pač dvoglavi. In on je bil presenečen, ko je videl, da tisti orel, ko je letel gor po zraku, da nima 2 glav. Torej, ena taka hecna pripomba, ampak še kako zelo seveda resnična. In zdaj tule imamo seveda grb, sestavljeni grb po 2 porokah. Komi, če boste natančno pogledali, oziroma bom morda malo z miško pokazal, da ne bo težav. Glejte, tule imamo zdaj Avstrijo. Vidite, to je Avstrija, to je Slovaška, tule imamo Madžarsko, potem imamo tule Hrvaško, potem pa imamo Kastilijo, Leon, potem imamo tule Sicilsko kraljestvo, Aragon, danes bi rekli, ne Andaluzijo, Katalonijo, potem tule lahko vidite stari habsburški grb, potem imamo tule Jeruzalemsko kraljestvo, Navaro, Burgundijo, še enkrat Burgundijo, to je ta zlati lev na črni podlagi, danes je to Belgija, potem imate tule Milano,
tirolsko in še in še. Torej, to je grb, ki nam seveda kaže, kaj vse so Habsburžani skozi dve poroki podedovali. No, zdaj pa imamo pred seboj nekaj pač bolj enostavnega. Hkrati je pa to zgodba, ki se začne sredi 18. stoletja. To je grb, ki ga seveda prevzamejo potomci Marije Terezije in pa Franca Štefana Lotarinškega. Glejte, na sredini imamo Avstrijo, tu ni zdaj nobene težave. Levo lahko vidite tri, pa recimo, da so orli ali pa sokoli, ki so na neki poševni rdeči črti. To je grb pokrajine Lorene, Lothringen po nemško, mi pravimo Lorena. To je posest njenega soproga, torej Franca Štefana, ki se je mogel pa te posesti odreči. Francozi so hoteli Loreno zase. V zameno je dobil pa, kaj? To vidimo pa na desni strani. Toskano, imate medičejski grb, 6 krogel, verjetno predstavljajo kovance, da so bili medičejci bankiri. In to je grb, ki sta ga imela Franc Štefan in pa Marija Terezija. Ta grb je potem podedoval tudi Jožef II, pa ostali Habsburžani. No, tule, gledajte, imamo pa zdaj seveda grb cesarja Franca Jožefa. To je pa grb, rečemo, Avstro-Ogrske monarhije. Torej, kaj lahko tule pogledamo? Glejte, na sredini imamo družinski grb. Ta medičejski je že odpadel proč, torej imamo stari habsburški grb, tistega, ki smo ga čisto na začetku gledali, potem imamo avstrijskega in pa lorenskega. Konec koncev, družina se zdaj imenuje Habsburg-Lothringen oziroma v slovenščini Habsburško-Lotarinška hiša. Ampak okrog in okrog, tule po teh krilih dvoglavega orla, imamo pa seveda to, kar Habsburžani pravijo, dedne dežele. Torej, nešteto pravzaprav grbov dežel, ki sestavljajo Habsburške posesti. Recimo tule gor, lepo lahko vidite Madžarsko kraljestvo, na drugi strani Češko, kot zelo pomembno. Za nas seveda so pomembni tisti grbi, ki jih imamo, bom rekel, mi, torej Štajerska, tule ima celi ščit in potem si ta ščit delita Koroška na levi, Krajinska na desni. Torej, ta modri ptič, to predstavlja Krajinsko, tule pa avstrijska zastava in trije črni levi zraven, to je pa Koroški grb. Torej 3 glavne slovenske, če smemo tako reči, dežele, torej Krajinska, Koroška in pa Štajerska, so tudi tule gor zastopane. Torej, to je pa grb, kakršnega so Habsburžani imeli do konca monarhije. In tak grb bi seveda vse posod po naših deželah videli vse tja do konca monarhije kot take. No, gledajte, tukaj se bom pa zdaj malo z zemljevidi pač pozabavali, če lahko tako rečem. Tukaj vidite Habsburške posesti. Gledajte, globalni imperij Karla V. piše. Torej, to je tisti imperij, ki sem vam ga prej omenil. Karl V. je skozi poroke podedoval kaj? Avstrijo, tule, vidite, to so naši kraji. Potem je podedoval Češko, Madžarsko, potem je podedoval Milano, Neapeljsko kraljestvo, Sicilsko kraljestvo, Sardinijsko kraljestvo, Španska kraljestva, današnji Benelux, pa še tule eno območje na meji med Francijo in pa Švico. Torej, res ogromno. Lahko rečemo, da je bil vladar večjega dela Evrope, kajti s temi črnimi črtami, tule, gledajte, so označene meje Svetega rimskega cesarstva, katerega cesar je bil. Ampak, ker je bil tudi kralj Španije, je bil hkrati vladar posesti v Južni Ameriki. Tule, če hočete, od San Francisca pa dol do Buenos Airesa, je ta imperij segal. Torej, resnično globalni imperij. Tukaj še lepše vidimo pa potem zgodbo
ki se konča z Karlovo smrtjo. Namreč, ko Karl umre, se Habsburška posest razdeli. In glejte, imamo špansko posest, to je Španija, Neapelj, Milano, Benelux, in pa njegov brat, Ferdinand, bomo še govorili, podeduje Šlezijo, Češko, Madžarsko in pa avstrijske dedne dežele, hkrati seveda z našimi, tule piše Karniola. Zdaj morate vedeti, velik del Slovenije, obmorski je bil pod Beneško republiko še takrat, tako da še niso Habsburžani vladali v tem obdobju. No, tule pa lahko vidite, v istem času, Evropa, vsaj je, če hočete, bela, tisto, kar je pa zeleno, to je pa Habsburško. Torej, vidite, kako zelo veliko imperij so imeli Habsburžani v obdobju 16. in tudi 17. stoletja. In da bi ta imperij držali skupaj, so naredili eno hudo stvar, bom rekel, nenaravno stvar, namreč poročali so se med seboj. In to je pripeljalo do potem njihovega izumrtja. Tukaj nam bližna Habsburška monarhija, tako kot mi poznamo, gledajte, vidite tule Karniola, Karnija, potem imamo Štajersko, torej te naše dežele, in pa potem cel mozaik, gledajte, do kam so segli dol, do Srbija je bila njihova nekaj časa, Bosna, to tako vemo, Franc Ferdinand umre, pa Nizozemska in tako naprej. Torej, ogromna dežela. In tule stanje, če hočete, pred Prvo svetovno vojno, zelo zanimivo etnično stanje. Vidite, Slovenci zelo, tako bom rekel, tak trden otok, Nemci rdeče, ta opečnat rdeče, potem so tule Hrvati in pa Srbi, Madžari, gledajte, kako, predvsem so zanimive te nemške kolonije, ki jih je vse povsod malo, Slovake imamo, tule tudi precej strnjeno, Poljake na severu. Habsburška dinastija je bila, država je bila država številnih narodov, in ta zemljevid nam to lepo pokaže. Takole, gledajte, zdaj smo pa spet prišli do tega rodovnega debla in bomo samo na kratko se pravzaprav sprehodili skozi pravzaprav to deblo, skozi posamezne vladarje. To, kar vidimo, imate tudi zraven napisano Rudolf I. Torej prvi kronani Habsburžan, kip, ki ga vidite, je v Štajerski stolnici, kjer je tudi pokopan. Potem Albrecht, za nekaj časa zadnji Habsburžan, ki je bil vladar, torej vladar enega večjega območja. Še enkrat isti vladar, tokrat malo čudno predstavljen v enem čudovitem kipu pravzaprav, v mestu Innsbruck stoji veličastna grobnik cesarja Maksimilijana I. To so figure v večji velikosti, kot jih vi vidite, in predstavljajo prednike našega Maksimilijana, ki tule nikoli ni bil pokopan. Potem Rudolf IV., začetnik tiste veje, ki se potem naseli na Dunaju. Tu je iz dunajskega Štefansdoma, njegov nagrobnik v sami vidite gotskem stilu. In pa potem Ernest Železni, vladar tako imenovanih notranje avstrijskih dežel. Ernest je bil tisti vladar, ki je silno, nažalost negativno, pomemben za naše prostore. On je bil vojvoda Krajinske, vojvoda Koroške, vojvoda Štajerske. In on je bil zadnji, ki so ga ustoličili kot karantanskega kneza. On je bil zadnji, ki je to ustoličenje prejel in potem seveda tistega kmeta, se poznate ta obred, ki mu je pripeljal tisto marogasto kravo in ga nagovoril v slovenskem jeziku, zavrnil z besedami, ne razumem tvojega jezika, seveda ne v slovenščini, pač pa v nemščini. In ta
starodavni obred, ki izhaja iz res zgodnega srednjega veka, se ravno pod tem vladarjem seveda konča. Za Slovence je to seveda zelo, bom rekel, pač tak pomemben v negativnem smislu trenutek. Je pa Ernest Železni seveda tisti vladar, ki pravzaprav zbere spet te habsburške dežele skupaj in jih potem nameni svojemu sinu. Tukaj pa imamo zdaj vladarja, ki je zelo pomemben, Friderik III. Friderik je vladal zelo dolgo, skoraj 50 let. Lahko bi rekli, da je bil sila nespreten, da je bil milo rečeno slab vladar, hkrati pa eden najpomembnejših in morda se bo komu zdelo čudno, najbolj daljnosežno pomembnih za Habsburžane. Glejte, v čem je bila njegova slabost? Pojma ni imel v vojski, pa vedno je bil brez denarja. Po drugi strani je pa to vladar, ki je seveda našim krajem precej dobrega naredil. Prestolnica Avstrije je bila takrat v Gracu. Habsburžani so živeli v Gracu, ne na Dunaju. Friderik je povezal vse te posesti in predvsem seveda dosegel kronanje strani cesarja. Torej, Friderik III, bomo videli na naslednji sliki, to je freska iz stolnice v Sieni, sloviti italijanski slikar Pinturicchio je prikazal prizor. Vidimo papeža, Enea Silvio Piccolomini, Pi II je bil tisti, in kako poroko sklene med cesarjem Friderikom, vidite, da si nekaj dosti podoben, in pa njegovo bodočo ženo, portugalsko princeso. Zakaj je to zelo pomembno? Namreč predvsem Pi II, Piccolomini, je za Slovence izredno pomemben vladar. Bil je tržaški škof, bil je Friderikov tajnik, veliko je potoval čez naše kraje, še posebej tule čez gorenjske kraje, iz Trsta proti Gracu, pa tudi potem naprej proti Dunaju, ko so se Habsburžani tja preselili. Pisal je veliko v naših krajih in on je tudi ustanovil ljubljansko škofijo. Torej za Slovence zelo pomemben čas je to. Torej, Friderik je samo eno stvar naredil pa res dobro, in to je bil njegov sin. Ne, da bi bil Maksimilijan I kaj posebej lep, ampak bil je uspešen. Vidite Maksimilijana, dolg nos, tako dolg nos, da se je večkrat pošalil na ta način, da se je tako v profil postavil, da so ljudje lahko mimo njega šli. Značilna habsburška brada, lahko rečemo celo dvojna čeljust, ampak Maksimilijan je bil človek velike, bomo rekli, moralne avtoritete in predvsem človek, ki se je želel povzpeti. Namreč ta srednjeevropski prostor mu ni bil dovolj, niti slučajno. Madžari so pritiskali, Matija Korvin je zasedel Dunaj, pomislimo, da je to isti čas, ko Turki pridejo, tudi, bom rekel, v te vaše kraje, pa v Furlansko nižino, pa celo čez, na Koroško pridejo. Torej, Avstriji res ni lepo kazalo. In Avstrija je rabila seveda neko oporo. Sama je bila prerevna, premalo prebivalcev je imela in Maksimilijan je tu seveda naredil odlično zadevo. Fajn se je poročil. Fajn se je poročil, ne samo, da se je fajn poročil, odlično se je poročil. Morda ste celo gledali, nedavno je bila na televiziji nadaljevanka o Mariji Burgundski in pa Maksimilijanu. Torej, vidite, veste, o čem govorim. Zbral se je namreč verjetno najlepšo, ampak 100% pa najbolj bogato možno nevesto.
A ne. In z njo seveda je Habsburška dinastija dobila injekcijo. A ne. Injekcijo denarja, pa ne samo to. A ne. Injekcijo v smislu kulture, nekega pedigreja. Namreč burgundska vladarska hiša je bila daleč najbolj kulturna. Ne. Marija je bila tista, ne, ki je seveda svojega moža zdaj malo v roke vzela, pa ga manir naučila. Ne. Se v nadaljevanki je bilo to dobro prikazano. Še nekaj. Ne. Poglejte ta portret. Ne. Čudovit portret je. Naredil ga je Albrecht Dürer. Tehnično izvrsten. Ne. Habsburžani so zdaj prvič dobili neko stik z najboljšim, kar je evropska kultura dala. In posledično seveda s Habsburžani se zdaj tega držijo. In ugotovijo, kultura je zelo fajn stvar. Prej niso imeli dobrih umetnikov, zdaj so imeli denar, s katerim so lahko te umetnike plačali. In še nekaj, zdaj se začne tista širitev. Habsburžani ne vladajo več samo tukaj, v naših krajih, v Avstriji, pač pa zdaj naenkrat vladajo tudi v Belgiji, Luksemburgu, na Nizozemskem, pa še v določenih francoskih predelih. Torej, Maksimilijan in Marija imata ravno toliko časa, Marija hitro umre na žalost, da imata potomce. In med temi potomci je seveda ključen tale. Ne te verjeli, ampak rekli so mu Filip Lepi. Pustimo se zdaj, ne bomo se kregali, kaj je lepo, kaj ni lepo. Dejstvo je, da je Filip podedoval, da je bil dedič očetovih dežel in materinih dežel. Torej, eden najbolj pravzaprav zaželenih snubcev v Evropi. Oče, Maksimilijan, pa delno tudi deda, Friderik, so seveda bili prepričani, da ga je treba fajn poročiti. Še ena stvar je tu zanimiva. Z to burgundsko dediščino ne pride v Habsburško dinastijo samo denar, pa kultura, pa boljše manire, pač pa pride tudi nova imena. Do zdaj smo imeli Rudolfe, pa Friderike, izrazito nemška imena. Z burgundsko dediščino podedujejo dve imeni, ki jih potem pogosto srečamo, torej Filip, kar 4 Filipi so bili, in pa Karl. Ti dve imeni se prej ne pojavita. In to je tisto, kar je seveda tudi zanimivo. Torej, če je med Maksimilijanom in pa Marijo bila tista prva pomembna poroka, je Filipova verjetno še bolj pomembna. Namreč, s kom poročijo Filipa? Z tole damo. Glejte, Ivana Kastilijska. Namenoma nisem napisal Ivana Blazna, Juana da Loca. Preprosto zaradi tega, ker seveda bi današnja stroka je ne označila kot take. Vidite, da ni bila, bom rekel, slabega videza. Bila je pa predvsem seveda dedinja španskega imperija. Njena mati je bila slovita Izabela Katoliška, ena največjih kraljic v zgodovini Evrope, in na drugi strani njen oče Ferdinand Katoliški. S to poroko pride v družino Habsburžanov tudi ime Ferdinand, ki ga prej ne poznamo. In kaj sedaj? Ta poroka, ki je bila sama po sebi dinastična in ki se je izkazala za čisto katastrofo, je povezala do tedaj dva ločena dela Evrope. Torej Habsburško srednjo Evropo z dodatkom zdaj seveda te, rečemo, atlantske, Beneluxa, z južno Evropo, z jugozahodno Evropo, s Pirenejskim polotokom. Torej Habsburžani so zdaj že vladali teritoriju, ki je bil večji od 1 milijona kvadratnih kilometrov. Usoda je hotela, da seveda Filip umre, zelo mlad, Ivana doživi, mi bi rekli neko depresijo, niti slučajno ne moramo reči, da znori, in zdaj seveda imajo njuni dediči pravzaprav nalogo, da nadaljujejo seveda to zgodbo. Zdaj se bomo za trenutek vrnili k temu rodovnemu deblu. Tule imamo Filipa in zdaj imamo
njegove potomce. Karla, starejšega, in starejšo vejo, Ferdinanda z mlajšo vejo. Torej, tukaj imamo zdaj Karla, cesarja Karla V. Vladarja, ki, kot sem rekel prej, vlada od Mexico Cityja do Filipinov, in vladarja, za katerega so rekli, da vlada v deželi, v kateri sonce nikoli ne zaide. Če domnevamo, da je v enem dnevu res ves dan sonce sijalo, in vi veste, kako se planet naš vrti okoli sonca, je dejansko čisto astronomsko mogoče, da je ves čas, na vsaj košček njegove dežele vladal sijalo sonce. Torej, stvar ni pretirana, čeprav se slišijo za današnje pojme malo pretirana. Torej, Karl je cesar, kralj, vojvoda. In zanimivo, kar je s tem povezano, ti naslovi ostanejo potem vezani na to starejšo vejo Habsburžanov. Tudi Filip II., njegov sin, ki vlada Španiji, ne vlada pa našim krajem, ima naziv recimo vojvode Krajinskega. Krajinski vojvoda. In morda samo kot zanimivost, ni toliko vezano na Habsburžane. Ta naziv je tako vezan bil na špansko krono, da še današnji španski kralj Filip VI. Ima naziv vojvodo Krajinskega. Tako da slučajno, če ne bomo z našim predsednikom zadovoljni, se lahko spomnimo, da itak imamo kralja. Sicer v Madridu živi, ampak morda niti ni tako slabo, da je malo daleč poročane v Ljubljani. Glejte, španski Habsburžani so za naše kraje relativno nepomembni, ampak jih bomo kljub temu seveda omenili iz večjih razlogov. Če nekaj drugega, seveda so bili eni največjih mecenov. Zdaj, ko govorimo o mecenstvu pa o Habsburžanih, o tem bomo imeli posebej poglavje, ponavadi nismo čisto prepričani, koliko je to šlo skupaj. Sam spomnimo se žalostne zgodbe o Habsburžanih pa v Mozartu. Ampak španski Habsburžani so bili drugačni. In še nekaj, ravno Filipu se moramo zahvaliti za enega največjih simbolov Slovenije, lipicance. On je bil tisti, ki je španske konje, ki so jih Arabci pripeljali, podaril svojemu bratrancu Karlu, notranje avstrijskemu vladarju, ki je v Lipici ustanovil slovito kobilarno, naš ponos. No, Filip III., vidimo tak pompozen vladar, ki pa nič kaj, bom rekel, ni imel v glavi. Potem še en Filip, četrti po vrsti, izjemen mecen, eden največjih podpornikov umetnosti, pa eden najslabših kraljev, kar jih je Španija imela. In potem žalostni konec. Karl II. Morda bo zdaj zdo rekel, kak je lahko bil prej 5. Karl, zdaj imamo pa naenkrat do drugega, kaj se je pa zgodilo. Ponavadi gredo številke navzgor. Ja, ampak Karl je imel številko 5 kot cesar, kot španski kralj je bil pa Karl I. In ker je bil ta, bom rekel, za njim naslednji Karl kot španski kralj, je seveda imel številko 2. Revež, ta Karl II., bil je posledica 200-letnih porok med bratranci in sestričnami. Neverjeten čudež, da je ta človek, če mu lahko tako sploh rečemo, živel več kot 35 let. O njem seveda še bomo tudi govorili, ker je, bom rekel, zelo povezan s tem, kar se je seveda dogajalo tudi v naših krajih. Točno leta 1700 Karl umre. In seveda pride do vojne, ker so Habsburžani z Dunaja želeli to ozemlje dobiti v svoje roke. Rekli so, toliko in toliko časa smo se poročali z temi našimi bratranci, prav je, da seveda pridemo do te posesti. Pa se ni čisto tako zgodilo. Spet smo zdaj nazaj pri tej razporeditvi. Torej, od Karla V. smo šli do Karla II. Zdaj imamo pa avstrijsko vejo z Ferdinandom. In potem seveda Maksimilijanom, vse do Karla VI. Zadnjega moškega predstavnika Habsburške dinastije na naših tleh. Torej, Ferdinand I. Prvi Habsburžan s tem imenom
in naš cesar. To je čas, ko seveda je tudi za nas zelo pomemben, namreč je čas reformacije. In Ferdinand, ki je bil sicer katoličan, se je tu zelo tako milega izkazal, nič kaj ni bil prenapet, za razliko seveda od njegovega brata Karla, ki je podpiral inkvizicijo z vsemi 4. Španski Habsburžani so bili v tem času veliko bolj tako ostri do vere, kot pa avstrijski. To še posebej velja za Maksimiljana II. Ten čudovit portret mladega cesarja, avstrijski slikar Zajsenegar ga je naslikal. Maksimilijan je bil verjetno tako podtalno en protestant. In nikoli ni hotel posebej javno se cerkvenih obredov udeleževati in v tem obdobju je to seveda čas ene velike verske strpnosti, ki se nažalost potem seveda konča. In to je čas, recimo, ko Trubar natisne knjige, tudi Dalmatin seveda in še nekateri drugi protestantski pisci. Torej, to je en čas velike tolerance in ne samo znotraj krščanstva, v naših krajih pač pa tudi z judovstvom. Mi smo te dni pač tudi o Judih veliko govorili in recimo Maksimilijan, ki je živel ne na Dunaju, pač pa v Pragi, je to seveda v praksi počel. No, tukaj sem vam pa še eno sliko pokazal, silno pomembno. Namreč Maksimilijan za svojo soprogo, Marijo, sestrično svojo. To je bil prvi tak zakon. Bratranec in sestrična sta se poročila. Njuni otroci so imeli seveda tako rekoč v svojem očetu hkrati tudi strica, neke vrste strica in seveda v svoji materi tudi neke vrste teto. Torej, nepredstavljivo za danes. Tem otrokom se še ni poznalo, v naslednjih generacijah pač. No, cesar Rudolf II. Živi v Pragi, tak, kaj ne rečemo, zelo simpatičen vladar, nič kaj pametnega ni naredil, hvala Bogu, se je na področju umetnosti zelo izkazal, bolj kot vsi avstrijski Habsburžani skupaj sicer. Je pa znan ta vladar seveda zaradi odpora proti Turkom. V čas njegove vlade pride bitka pri Sisku, v kateri tudi naši, turjaški predvsem se zelo izkažejo, tako zelo izkažejo, da dobi tedanja pač poglavar turjaških celo pismo od papeža za zahvalo. To je bila prva taka kopenska bitka, v kateri so Habsburžani z svojimi vazali premagali Turke na kopnem. Zelo pomembna bitka z moralnega vidika. Sicer je bila bolj praska, nekaj 1000 ljudi se je spopadlo. Rudolf je bil seveda zelo zanimiv vladar. Nič ga ni pravzaprav zanimala vera, bolj so ga zanimale alkemija in to ga je potem stalo tudi tega, da so ga na koncu pravzaprav zaprli v hišni pripor in nasledi ga brat Matija. In Matija seveda nekako zaključi to obdobje, rečemo, strpnih Habsburžanov. Mi smo zdaj že tam čez leto 1600 in z temle cesarjem Ferdinandom II. Se pa začne seveda protireformacija, začne se tudi 30-letna vojna v Evropi z praško defenestracijo in Habsburžani seveda tu zdaj bijajo bitko ne samo na verski podlagi, pač pa predvsem na politični podlagi. Torej, vera v tej vojni ni bila tako pomembna, kot bi morda mislili, pač pa seveda veliko bolj kot vedno politika. Glavna nasprotnica je bila kot vedno Francija. Ferdinand III., taka zelo simpatična figura, kot tudi ta portret kaže, zelo prijeten fant, tudi cesar. Jasno, poročen za sestrično, kako pa drugače. Tudi njegova starša sta bila bratranec in sestrična. Ena taka prihodna figura, malo se ga omenja, je bil pa zelo dober vladar, zelo vesten, ampak umre mlad. In posledica njegove hitre smrti je potem vlada tega vladarja, Leopolda I.
največje, verjetno, oprostite, če tako rečem, spake, ki je kdaj sedela na avstrijskem prestolu in enega najboljših vladarjev. 45 let je vladal, premagal Turke, leta 1683, Avstrijo razširil tja do Beograda, povabil na pomoč, seveda poklicu, ne sem povabil Jana Sobieckega, vzpostavil nek baročen okus v Srednji Evropi, sam je pisal glasbo, bil je zelo nagnjen k celibatu, pa kljub temu 3-krat poročen, veliko otrok je imel, kar pa v končni fazi ni pomagalo. Namreč Leopold je bil seveda, kot njegovi predniki, poročen za sestrično in posledično njegovi otroci hitro umirajo in tako dobi avstrijska hiša svoja zadnja 2 moška vladarja. Jožefa I, pravijo najlepšega Habsburžana, zdaj pod to veliko lasuljo bi to težko rekli, je pa res, da nima tako poudarjene te spodnje čeljusti. In pa zadnjega moškega vladarja, to je bil Karl VI. Karla VI. Poznamo v glavnem samo zato, ker je pač imel to veliko nesrečo in pa hkrati seveda srečo, namreč ni imel moških potomcev. In Karl je tisti, ki seveda naredi pragmatično sankcijo, ki omogoči njegovi hčerki, Mariji Tereziji, da zasede prestol. In tu imamo zdaj to 3. poroko, ki reši Habsburžane. Marija Terezija je bila odločna ženska. O njej bomo seveda eno celo predavanje imeli. To je tista Habsburžanka, ki jo imamo Slovenci še posebej radi, zaradi čebelarstva, zaradi krompirja, zaradi slovenščine konc koncev, še in še. Torej marsikaj, kar nam je Slovencem svetu, je povezano ravno z to žensko. In če gledate ta portret, deluje zelo odločno. Kadarkoli vidim to sliko, se spomnim na eno anekdoto, njen največji nasprotnik, pruski kralj Friderik II. Je rekel, končno imajo Habsburžani enega decca, pa še ta je ženska. Torej, definitivno Marija Terezija izjemna osebnost, ne samo sama po sebi, pač pa če jo postavimo v čas in prostor in pa to, kar je podedovala, je naredila čudež. Nemalo pri tem seveda ima ta gospod, njen soprog, Franc I., ki je sicer zelo tako ob stran postavljen, ampak Franc je bil tisti, ki je za ekonomijo skrbel. Vi pa veste, da je denar zelo pomemben. Franc se je razumel pravzaprav na dvoje. Če se spet pošalim, ampak vi veste to, da je res. Znal je otroke delati, Marija Terezija je bila 16-krat mati, in spoznal se je na finance. Torej, v tem smislu sta se odlično dopolnjala. Marija Terezija mu ni pustila na oblast, on je bil sicer titularno cesar. Morate vedeti, Marija Terezija je bila žena cesarja, mati 2 cesarjev, sama pa nikoli ni bila cesarica. Torej, z tega vidika ne je bil on formalno tisti, ki je pri hiši imel glavno besedo, dejansko še roke ni smel dvigniti pa kaj vprašati. Toliko je bila ona močna in oblastiželjna, to je treba povedati. Ampak Franc in Marija imata toliko otroka, da nikoli več ni bilo težav z Habsburško dinastijo. Habsburška dinastija se uveljavi do današnjega časa. Potem imamo pa Jožefa, tega nesrečnega vladarja, ki je želel vse dobro, pa naredil toliko slabega, kot redko kdo od njegovih sorodnikov. In pa potem njegov brat, veliko boljši, veliko bolj pomemben vladar, Leopold II., ki vlada nam, našim krajem, samo 1 leto, pa mislim, da 8 mesecev, potem umre, je pa prej, 25 let zelo uspešno vladal v Toskani. Še danes ga v Toskani imajo zelo radi. O njem bomo tudi precej povedali. In zanimivo je še nekaj. Jožef ni imel otrok. Bil sicer poročen, pa ni imel otrok. Leopold je seveda prekosil, če smem tako reči, svoja starša. Tudi njegova žena je mogla biti ena, bom rekel, posebej, kar železna ženska, namreč ta je pa 18 otrok imel.
Torej, in on je kriv, da Habsburžani pravzaprav še obstaja. Marija Tereza je temelje naredila, ta pa potem gor nadgradil vse skupaj. No, še nekaj. Tule imamo zdaj našega cesarja, prvega avstrijskega cesarja. Vidite, Franc II. Kot sveti rimski cesar, kot avstrijski cesar Franc I. Ni bil ravno lepotec, ampak nekaj je tu zanimivo. Vidite, Habsburžani nimajo več tiste močne, poudarjene brade. Toliko je krvi zraven prišlo, francoske, vsekakve drugačne, da se tisti geni malo sperejo, in Habsburžani so recimo malo bolj prijetni zdaj na pogled. Franc je samo titularni vladar, vlada Metternich, o tem ste gotovo že slišali. In tudi ta ni imel velike sreče. Namreč imel je sinove, ki so bili podpovprečni, pa že ata Franc ni bil nekaj posebej brihtnega. In tu imamo Ferdinanda, Ferdinanda dobrotljivega, velikega revčka. Danes bi rekli, da ni bil čist pri sebi. In ko je izbruhnila revolucija leta 1848, so ga prosili, da naj odstopi. Potem pride Franc Jožef, ki pa tudi vemo, da ni ne vem kako dobro vladal. In verjetno najbolj brihtna misel, ki jo je ta Ferdinand izrekel, je bila, ko je izvedel za poraz svojega nečaka proti Nemcem, proti Prusom v bitki pri Königsgrätzu oziroma Hradec Kralove na Češkem. Slišal je, kako je bila avstrijska vojska poražena, kako slabo se je njegov nečak boril pravzaprav, in menda je Ferdinand takrat rekel, no to bi pa tudi jaz zmogel. V tem smislu, da tako slabo je pa tudi on znal vladati. Kakorkoli že, prijazen mož, ki pa res ni bil primeren za vladarja. In seveda tisti Habsburžan, ki nam je gotovo najbolj ostal v spominu. Zakaj? Zato, ker je 68 let vladal in ne glede na to, da se je vsemi 4 boril proti napredku, je to seveda tisti vladar, ki ga imajo vsi habsburški narodi v nekem lepem spominu. Franc Jožef I., zadnji tudi s tem imenom, vladar, ki seveda Avstrijo popelje tako rekoč do konca, ki obišče naše kraje, ki menda je celo nekaj slovenščine razumel, govoril je ni, hrvaško vem, da je znal govoriti, poročen z najlepšo, pa verjetno najbolj težavno žensko svojega časa, z Sisi. O vsem tem se bomo tudi pogovarjali. In pa zadnji cesar, torej Karl I., mislim, da leto pa 8 mesecev vlada, doživi razpad države. Osebno, čudovita osebnost, nedavno razglašen za blaženega, papež ga je za blaženega razglasil. V vsakem primeru težko odgovorimo na vprašanje, ali bi lahko rešil državo, pa je ni znal, ali je bilo pa že vse prepozno. Veste, od leta 18 naprej, zadnjih 100 let Habsburžani ne nosijo vladarskih naslovov in v tem stoletnem obdobju imamo na čelu Habsburške dinastije samo 2 človeka. Ota, ki je tudi pri nas bil, ena, bom rekel, res velikih osebnosti, umrl častitljivih 99 let stara, in pa njegov najstarejši sin Karl, trenutni poglavar Habsburške dinastije. Lahko sem vprašam, koliko je ura, da vas ne bom predolgo. Aha, krasno, potem smo pa čisto v redu. Glejte, tu je en pregled čez te glavne osebnosti. Seveda jih bomo še več omenili. Gospe, ne zamerite, to je država ali pa države, kjer je vladalo salijsko pravo, kjer ženske niso smele dedovati. Zato je imela Marija Terezija take probleme. Ampak seveda ogromno Habsburžank bomo omenili, od nesrečne Marije Antoinete, pa malo manj nesrečne Marije Luize, ki se je poročila z Napoleonom, torej tudi o teh, bom rekel, na videz manj pomembnejših Habsburžanih bomo govorili. Glejte, 2
temi bi tu samo še napovedal. Torej, globalizacija. Spet smo enkrat pri zemljevidu sveta z posestmi Karla V. Tu ne bomo govorili, čemu je Karl vladal, pač pa moramo si nekaj drugega zamisliti. Da se pravzaprav vrnemo k začetku. V čem je pravzaprav ravno pomen Habsburške dinastije? Da je pravzaprav svet prvič deloval kot nekaj povezanega. Lahko nekaj podobnega govorimo o Rimljanih, ampak Rimljani vemo, da vladajo zelo malemu koščku. Habsburžani vladajo pa seveda dejansko po vseh kontinentih. Poglejte, Habsburžani sprožijo določene procese, ki naredijo kaj? Veliko mešanje prebivalstva. Njihovi podaniki se selijo v obe Ameriki, v tudi Azijo. Mi bi mogli iti recimo v arhiv, tako imenovani indijski arhiv v Sevilji, v južni Španiji, in bi tam gledali, našli bi priimke naših prednikov, ki so se na španskih ladjah odpravili v južno in srednjo in tudi severno Ameriko. Del tega seveda procesa je to, da se je tja neprostovoljno preselilo 20 milijonov črncev na suženjskih ladjah, ne samo španskih, da ne bo pomote, habsburških, Portugalci, Angleži, Francozi, Nizozemci, vsi imajo prste tule vmes. Ampak po drugi strani pa mi dobimo na našo mizo, če hočete, spet po zaslugi Habsburžanov, krompir smo že omenili, papriko, paradižnik, purani pridejo sem, da ne govorimo seveda o tem, kar imamo vsi zelo radi, kakav, čokolada, vse to pride z tega konca. Po drugi strani se danes vsi zelo, ali pa se tisti, ki smo pač kavopivci, navdušujemo nad kolumbijsko pa brazilsko kavo. To kavo so spet podaniki Habsburžanov prepeljali iz Afrike v Ameriko. In Habsburžani, predvsem španski, iz Amerike pripeljajo nekaj, kar je bilo seveda zelo pogubno. Srebro, zlato malo, srebro. Morate vedeti, da je bilo srebro približno enako vredno kot zlato okrog leta 1500. 100 let kasneje je srebro tako, skoraj kot smet. Danes veste, da je zlato veliko bolj vredno od srebra. Krivi so Habsburžani, ki so rabili denar in ki so prekopali pol Andov, da so seveda do tega prišli. In kaj se je zgodilo? Inflacija. Inflacija. Lejte, ta inflacija pomeni hude gospodarske težave v Evropi. In tu imamo zdaj tisti grozni globalizem. Ker je Evropa seveda med sabo trgovala, se inflacija razširi iz Avstrije, recimo na Nizozemsko, Španijo, vse te habsburške posesti so bile inflatorne. Ampak, ker je bila trgovina tudi za Turčijo, je to poceni srebro prišlo v Turčijo. Posledica, turški denar pade. Država po smrti Sulejmana Veličastnega začne propadati, ker je gospodarstvo, ki je temeljilo na srebrni valuti, začelo propadati. Nadaljujemo naprej. Perzija in Kitajska. Ne tako čez noč, v desetletjih. Ampak vsa zgodba se konča na Kitajskem. Bogi Kitajci so bili tepeni z dveh strani. Namreč vmes Španija kupi Makao, skupaj z vso Portugalsko, in špansko srebro pride iz zahoda pa z vzhoda. Z dveh strani dobi Kitajska špansko srebro, spet kaj? Inflacija, tudi oni so imeli srebrni denar, dinastija Ming pade zaradi tega. Sicer 100 let kasneje, ko se je to začelo v Evropi, ampak še vedno. Danes veste, ta zadnja gospodarska kriza. Začela se je v Ameriki, v 5-6 letih je bil ves svet zajet strani te krize. Isto se je zgodilo 400 let, 450 let nazaj. Malo dlje je trajalo, posledice bile pa iste ali pa še hujše. Torej, da ne govorimo seveda o tem, da imamo zaradi tega, ker so Habsburžani prepeljali papriko iz Amerike, predstavljate si brez paprike, madžarsko, srbsko, indijsko, kitajsko, pa še kako kuhno. Si ne morete.
a ne. Ali da ne govorimo seveda o Slovencih pa krompirju. Torej, tega je še in še, tudi o tem bomo seveda govorili. A ne. Ampak rad bi seveda, da gledate na Habsburžane kot na res eno globalno silo, ki so tako neverjetne spremembe povzročili, a ne, da jim še danes, a ne, ko imamo veliko zgodovinskih virov, ne moramo do konca priti. In še na nekaj, a ne, je treba upozoriti, Habsburžani so bili seveda veliki meceni. Še posebej seveda španski Habsburžani, ste rekli, zakaj ne avstrijski? Zaradi tega, ker avstrijski nikoli niso imeli toliko denarja pa toliko talentov. Mi pa morate vedeti, da so vladali, a ne, španski Habsburžani v Španiji, polovici Italije, na območju današnjega Beneluxa in so kot svoje podanike imeli ene najboljših umetnikov svojega časa. A ne. Recimo, da se vse skupaj začne z Maksimilijanom, a ne, ki ga seveda moramo šteti k tem avstrijskim Habsburžanom, podpira recimo Dürerja, se spomnite tisti lep portret, ki sem vam ga pokazal. Njegov vnuk, a ne, Karl V, pa seveda ima celo plejado umetnikov. V Kranah, a ne, imate eno sliko, ki prikazuje lovski pogon, a ne, cesarja Karla V. Dvorni umetnik, a ne, Karla V je Tician. Glejte, zbral sem to sliko, to je tako imenovana La Gloria, a ne, slava, kjer imamo seveda prikazane Habsburžane. Tule je Karl V, tule je njegova soproga, takrat že pokojna, a ne, cesarica Izabela in seveda sveta trojica. Ne, torej, sveta trojica, ki jo častijo Habsburžani. A ne. Tician to naslika, torej Italijan, ki dela za, če hočete, Avstrijca, ki vlada v Madridu in pa Bruslju. Torej Združena Evropa. Ja, Bruslj je bil tudi dolgo časa sedež Habsburžanov. Potem Antonin Mor, a ne, morda vam ne toliko poznan slikar, zanimiva je gospa, to je poročena z enim Habsburžanom, Bloody Mary, ste že vsi slišali, a ne, hčerka Henrika VIII. A ne. Potem Arčimboldo, te slike poznate, a ne, to, na Dunaju jih je ogromno. To je, če hočete, iz zelenjave narediti portret cesarja Rudolfa II. A ne. Zelo, zelo taka zanimiva stvar. Potem Rubens, a ne. Slika, ki jo gledate, sem jo izbral iz enega zanimivega razloga. Gre za oltar posvečen svetemu Ildefonzu. Verjetno noben še ni slišal za njega. Ne. Španski svetnik. Avtor slike je Flamc. Levo in desno imamo dva Habsburžana. Albrehta, avstrijskega, in Izabelo Klaro, Španko, ki sta se poročila, skupaj sta vladala na današnjem Nizozemskem. Ko umreta, je to sliko njun nečak, avstrijski Habsburžan, dobil in je danes na Dunaju. Torej, ko boste šli naslednjič na Dunaj, boste to sliko lahko videli. Vidimo, a ne, to prepletenost Evrope. Potem pa Velázquez, seveda, špansko slikarstvo, ne, doživi pod Habsburžani velik razcvet. In zadnji, seveda, ki je za španske Habsburžane tako zelo veliko delo, a ne, Luca Giordano, ki tu naredi poveličanje Habsburške dinastije. To je ena od dvoran v Escorialu pri Madridu. Da ne boste mislili, a ne, da so samo španski Habsburžani kaj lepega, ne, za sabo pustili. Vemo, da so tudi avstrijski, ampak v manjši meri. Tule imate slovito Karlovo cerkev, a ne, cerkev Karla Boromejskega, naredil to, naredil je dal Karl VI, a ne, oče Marije Terezije, Fischer von Erlach, arhitekt, torej eden vodilnih arhitektov v, rečemo, srednji Evropi tistega časa. In če naredimo, ne, en zaključek, spet znam ljubo Marijo Terezijo, ne, en mlajši portret, zelo privlačna, švicarsko-francoski slikar Etienne Lyotard naslika ta portret in Marija Terezija ga je kar naprej naročala, ne, to je bil njen dvorni slikar, eden najboljših slikarjev tistega časa. Torej, tudi Marija Terezija seveda bolj pravzaprav kot večina avstrijskih Habsburžanov skrbi za umetnost, pa ne samo likovno umetnost, čeprav to je najlažje vam pokazati, pač pa seveda Mozart, ne, ima prvi koncert na cesarskem dvoru, pa še marsikdo drug. Ne. Torej, Salieri je bil recimo tisti čas na vrhuncu.
Da zaključim, Marija Terezija je botrovala nastanku najslavnejše operne hiše na svetu, La Scala, v Milanu, je nastala na njeno pobudo. Milano je bil tudi seveda njena posest. In da, bom rekel, res zaključimo z eno tako zelo šaljivo, ampak zelo resnično zadevo. Če boste šli v Italijo, Milano, če boste šli na Dunaj in če boste šli v Španijo, ena od stvari, kjer jo boste vse povsod, vseh teh 3 krajih, po zaslugi Habsburžanov kot nacionalno jed dobili je kaj? Wiener Schnitzel, bisteka milaneze. In v Španiji ravno tako, ker so bili tam Habsburžani. Torej, če imate radi Dunajca, lahko greste tudi v Madrid, pa ga vse tam ravno tako dobili. In vsi bojo prepričani, da je to španska stvar, tako kot Milano, kot pa na Dunaju. Torej, globalizacija. Torej, od Wiener Schnitzla pa še česa drugega. Najlepša hvala za danes. No.